Vse do 5. maja pa si lahko v Veržeju, ogledate prav zanimivo razstavo pirhov in velikonočnih bander slovenskih pokrajin. Medtem ko je za pirhe bolj ali manj znano, kaj so in kaj pomenijo, pa so malo večja uganka bandere. O njih gotovo veliko veste Jelka Pšajt, Kostosinja in Janez Krnc, direktor zavoda Marijanom Veržej. Dobro jutro. Dobro jutro. Lep pozdrav. Najbolj prepoznaven znak velike noči so gotovo jajca. Kaj so potem takem bandere? Bandere, brez bander, ni vstajenske procesije na velikonočno jutro. In dejansko so bandere zunanje znamenje nekega veličastva, slave. Tudi vemo, vse vojske, vsi so vedno nosile v načelu vseh teh pohodov zastave kot znamenje, da zmagujejo, da je nekaj lepega, velikega. Tako tudi v zgodovini cerkve so prišle v navado tudi te zastave, bandere, jim rečemo, na katerih seveda je prizor zelo različen, ker tudi ljudje, ki so jih nosili, so predstavljali različne skupine ali to neke podružne cerkvena občestva ali kakšne cehe, združenja, skupine, ki so delovale in tako tudi še danes lahko rečemo, da te bandere so aktualne. Tudi, ko smo mi v Veržeju pripravljali samo razstavo, smo se morali prav potruditi, da smo jih dobili za razstavo, ker tisti, ki jih imajo, jih tudi obnavljajo, jih še vedno uporabljajo in na velikonočno jutro za vstajensko procesijo bi vsaka župnija pogrešala, če njihove bandere ne bi bilo v procesiji. Se bandere uporabljajo samo na veliko noč ali tudi v kakšnih drugih cerkvenih praznikih? Tudi ob drugih procesijah, ki so v župnijah, tako na Telovsko, kot tudi na potem raznih romarskih procesijah in podobno. Sedaj, morda tukaj pred sabo imamo le tole tako manjšo bandero, ta je res majhna, drugače bandere tam po 6 kvadratnih metrov in še več, ko jih nosijo po 3-6 moških. To pomeni, da je to res nekaj veličastnega. Ta bandera tukaj pred nami predstavlja žalostno Mater Božjo, ki je sploh v današnjem dnevu aktualna na Veliki petek. 7 mečev, 7 bolečin, ki jih je Marija ob svojem sinu Jezusu doživela. Prvo jasno, ko je že starček Samuel napove, da bo trpela s tem, ko je rodila Božjega sina, potem 12 let, ko je star, kot današnji otroci v puberteti pač uspičijo, kaj, tako kot Jezus se zgubil v templju, 3 dni ga iščeta, pa ga ne najdeta. Potem pa zlasti še te bolečine, ki jih je doživljala ob križu, pod križem in potem, ko mrtvo telo položijo v njeno naročje in ko ga položijo v grob. Seveda bandere si lahko ljudje gredo ogledati v Veržej. Kam natančneje? Veržejo v centru domače umetnostne obrti, zraven Marjanišča, pomeni ena lepa dvorana z temi 20 banderami. Super. Tam so tudi velikonočna jajca, pirhi. Jajca. Velikonočna jajca oziroma pirhi, vseslovenski izraz, medtem ko v Prekmurju rečemo remenke, v Prlekiji pa rečejo remenice. Kar več kot 700 ste jih nabrali, izdelali, zbrali? Res je, to so različni izdelovalci, se pravi od šol, od vrtcev in pa potem od rokodelcev oziroma se pravi pomurcev, tudi ostalih izdelovalcev slovenskih pokrajin, ki pa če znajo s temi starimi tehnikami, predvsem starimi, govorimo o starejših izdelovalcih, ki pač na stari način, s starimi tehnikami še okrašujejo jajca, ki potem postanejo remenke oziroma remenice. Oziroma pirh. Oziroma pirhi. In vsako leto izdate tudi zbornik, kjer vse to znanje, ki ga pridobite, na nek način združite, da ne gre v pozabo zaradi tega. Predvsem zaradi tega, seveda, predvsem smo pa ponosni v toliko, ker tu sodelujejo kolegice in kolegi iz slovenskih muzejev, tudi iz zamejstva, to moram poudariti, in pa seveda kolegi iz regijskih parkov, potem tudi še nekateri posamezniki, ki bolj spomine opisujejo, no in tako, da je na enem mestu je pravzaprav vse zbrano letos seveda o banderah in teh velikonočnih procesijah, tako da želimo oziroma pokrivamo pravzaprav celotno slovensko etnično ozemlje. In to je pravzaprav, na to smo ponosni, da torej na enem mestu dobimo različne informacije, ki pa konec koncev kažejo na to, se pravi na te razlike v slovenskem etničnem prostoru ali pa tudi podobnosti. To vas moram vprašati. Zdaj,
po vašem mnenju je Velika noč še vedno tako krščanski praznik ali je v bistvu to dan danes bolj nekakšno druženje? No, koliko je še vedno te žive neke simbolike ali pa poistovetenja s tem? No, simbolika zagotovo je, tudi poistovetenje je, ker moramo pa vedeti, da se pravi ta vizan oziroma Velika noč je pravzaprav to največji krščanski praznik, še vedno. Ja, dejstvo je tudi, govorimo lahko tudi o velikonočnih kristjanih. To so tisti, ki si morda res samo enkrat na leto vzamejo čas, gredo v cerkev, prisostvujejo obredom, vendar vsekakor je še to vedno največji krščanski praznik tudi danes. Najlepša hvala za obisko studija, vsi pa Veržej do 5. maja, razstava Pirhov in Bander. Hvala lepa. Hvala in dobrodošli.